Pravljični kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Danes se selimo v morje. Napnite ušeska in prisluhnite pravljici. Delfinček in dva atija. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živel delfinček. Tako kot drugi delfini se je najraje igral in smejal. Takšni so pač delfini. Imel je veliko prijateljev, celo z ljudmi se je želel družiti. Imel je skrbno mamico, s katero je raziskoval po morju. Imel je pogumnega atija, s katerim je skakal iz vode. Imel pa je še nekoga. Ko je bil delfinček še majhen, sta njegova mamica in ati bila najboljša prijatelja. Vse dneve in noči so skupaj plavali, plesali, skakali in se lovili. Nekega dne pa je delfinček opazil, da njegovi starši niso več veseli. Bili so slabe volje, utrujeni, žalostni in niso se hoteli igrati. Mali delfinček je bil zaskrbljen, ni se mogel spomniti, kaj je naredil narobe. Ni vedel, zakaj so starši jezni. Ustrašil se je, da so bolni. Pomislil je celo, da ga nimajo več radi. Tudi njemu ni bilo več do igre in postal je nesrečen. Starši so ugotovili, da se delfinček nič več ne smeje, nič več ne skače in ne pleše po morju. Zdaj so tudi oni postali zaskrbljeni. Skupaj so odplavali na dolg potep po morju in se pogovarjali. Mamica in ati sta priznala, da nista več najboljša prijatelja in skupaj nista več srečna. Iskali so rešitev, da se bodo spet vsi smejali. Mamica in ati sta imela delfinčka najraje na svetu in vse bi naredila, da bi bil srečen. Nista bila bolna in tudi jezna ne. Delfinček ni prav ničesar naredil narobe. Samo mamica in ati se nista več uspela dogovoriti, kaj bi se skupaj igrala. Zato so se odločili, da se bo kakšen dan mami igrala z delfinčkom, kakšen drug dan pa bo to počel ati. Starši so se bali, da bodo pogrešali delfinčka. Delfinček pa se je bal, da bo pogrešal mamico in atija. A kmalu so ugotovili, da je lepše ob sebi imeti enega z nasmehom, kot oba brez nasmeha. Počasi so se navadili in spet vsi postali srečni in zadovoljni. Ko so bili skupaj, jim je bilo lepo in uživali so tako kot prej. Ko je bil delfinček z atijem, je plaval z jato delfinov, ki so postali njegovi novi prijatelji. Skupaj so lovili ribe in skakali čez visoke valove. Tam je spoznal delfine, s katerimi se je ati spet glasno smejal. Malega delfinčka so naučili iskati zdravilne alge, narediti stojo in se skriti pred zimo. In mali delfinček je bil srečen. Ko je bil delfinček z mamico, je plaval z drugo jato delfinov, ki so prav tako postali njegovi novi prijatelji. Skupaj so iskali izgubljeni zaklad in sledili ladjam. Tam je spoznal svojega očima. Z njim se je mamica spet glasno smejala, saj je zdaj on bil njen najboljši prijatelj. Malega delfinčka je naučil najti hrano, narediti preval in se skriti pred nevihto. In mali delfinček je bil srečen. Vsi so občudovali delfinčka, ki je bil vedno nasmejan. Včasih so se prijatelji z njim pošalili, da ne vedo, kdo je njegov oči. Tudi on se je z njimi ponosno šalil, da ima kar dva. Prijatelji so se zmedeno pogledali in se naprej veselo igrali. Delfinček jih je naučil skrivnost morja. A jo poznaš tudi ti? Skrivnost pravi, da je sreča vredna več kot vsi zakladi morja. Včasih je nasmeh težko ujeti, zato pa ga je treba iskati in skrbno varovati. Vsaka pravljica nas nauči kaj novega, le dobro ji moramo prisluhniti. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč.